Pam param NBA playoffs. To je to. Spoštovane dame, dragi gospodje, cijenjeno občinstvo, dočakali smo NBA končnico. Eto, zato smo garali, mi gledalci, kaj oni igralci, oni so plačani za to. Mi smo garali, da smo se ostali po noči, mi smo spremljali tekme, malo se hecam, ampak evo, dragi moji, dočakali smo tisti del NBA košarke, ko pravimo, da se košarka komaj začenja na nek način, da se košarka komaj začne igrati. Od obram dalje, do rezultatov, ki štejejo, pozabijo se vse statistike prigarane do tega trenutka, začne se boj za naslov prvaka lige NBA. In predvsem letos mislim, da se lahko zelo veselimo teh tekem, zelo veselimo tega, kar sledi. In kar nekaj razlogov, ki jih bomo potem v nadaljevanju seveda naštel, začen si še veda z Luko Dončićem in pa njegovim Dallasom, ki lahko odkrito pogledujejo zelo daleč proti končnici, najbolj drzne napovedi govorijo celo o konferenčnem finalu, v finalu pa seveda tako ali drugače je mogoče vse, oziroma finale, takšno in drugačno, pa tudi če je le konferenčno finale, se igra za to, da se zmaga. A ne? Tako. V glavnem, če ste tukaj prvič ali celo vnovič, pa še vam ni uspelo naročiti na moj YouTube kanal Greg Skort, vas zdaj le povabim, da to storite. Zakaj? Zato, ker so vsi videi brezplačni, da boste deležni podobnih analiz še naprej, kakšnih videov iz ozadja, predvsem pa informacij glede Luke, highlightsov in tako naprej. No? Vabljeni, cenimo. Ja nič, za Luko Dončićem je je najboljša sezona, kar se tiče NBA rednega dela, pika. Najboljša. Tip je dosegal 33,4 točke na tekmo, 9 pa nekaj malega skoko, pa isto 9 je nekaj malega, oziroma nekaj krepkega asistenc, tako da je v bistvu najboljši strelec, drugi najboljši podajalec in, če se ne motim, 15. najboljši skakalec v celotni ligi. Številke, ki jih je opisal, takšnih še ni bilo, ne. Je sicer imel tale Westbrook triple-double statistiko, ampak so bile številke nekoliko skromnejše, če sploh smem uporabiti takšen izraz, no. Lahko bi zdaj še našteval vse skupaj, kot sem mogoče, oziroma kot sem že v enem prejšnjem videu v angleščini sicer, ampak ne bom vam zdaj le s tem utrujal. Verjamem, da ste dobro že podučeni o vseh normalnih in nenormalnih številkah, ki jih Luka producira, in bomo se dotaknili bolj stvari, ki sledijo, stvari, ki nas najbolj zanimajo v prihodnjih dnevih, in sicer že tista nedeljska tekma z LA Clippersi. Zelo fajn ura za vse nas Evropejce. 21.30 že se začne prvo srečanje Clippersov in Dallasa in vemo, da so to stare stranke Luke. Ne? Vemo, da Luka izredno rad igra proti Clippersom. Hkrati bi lahko rekli, da so tudi Clippersi po eni strani veseli, da so dobili Dallas pod narekovaji, seveda, ker imajo iz preteklosti neke dobre rezultate proti njim, oziroma so jih že izločili, ne? Da pa je šlo tukaj na nož, da so se krešla igralci med seboj, da je bilo dosti nekega ognja in tako naprej, o tem sploh ne rabim toliko debatirati. Ne? To, se pravi, neko zgodovino že te dve ekipi imajo, predvsem tamle iz Babla je bilo zelo zanimivo. V glavnem, res se lahko veselimo, kar nam sledi. Zdaj le prve informacije, ki so zelo zanimive. Ne? Kawhi Leonard, prvi igralec moštva na drugi strani, ne bomo rekli ravno, da je poškodovan, ampak ima težave z otekanjem kolena, kar ga bi znalo oddaliti od prve, če ne celo od druge tekme. Zdaj, zadnje informacije so takšne, da bi znal prve dve tekme zaradi tele swallow, no, mi je beseda slovenški, mi dela težave, ne moram verjeti, se pravi, oteklina naj bi nastala v njegovem kolenu, kar ga seveda precej ovira pri nastopu, ampak dobro, zdaj le, Kawhi se seveda lahko pozna, ampak
Paul George, Russell Westbrook, Terence Mann, mah, da ne naštevam dalje, pa sej oni imajo podobno postavo že kar nekaj časa in približno vemo, minus Batum, no, približno vemo, kdo bo pazil tukaj na Luko, na Kyrie in tako naprej. Zdaj sam bi si upal trditi, da bo Paul George na Luki, mogoče sledijo celo kakšna podvajanja, ampak nič takega, česar Luka ne bi bil navajen čez celotno sezono. Vse Luka je bil najbolj podvajan igralec v celi sezoni, pa sem vam prej naštel številke, ne morem reči, da ga to preveč moti. Pa naj ga podvajajo. Imamo tu Kyrie, ki je zadnje čase, oziroma odkar je zdrav, odkar je nastopal, fenomenalno odigral. Vemo, da je kemija med Luko in Kyriem najboljša, odkar igrata skupaj. To vidimo tako na parketu kot izven, številne videe za kulise o tem pričajo. Tako da jaz se tukaj glede tega ne obremenjujem, bolj se morajo oni z nami. Bi pa izpostavil, da če bo Dallas igral obrambo, kot jo je v zadnjih tekmah pred končnico, da smo lahko optimistični. Ko nasprotnike pustimo pod 100 točkami, kar je Dallas v bistvu kar nekajkrat uspelo, v zadnjih srečanjih smo praviloma tekme dobivali. Pustimo zdaj te zadnje tekme, zadnje dve, ki niste šteli v ničemer, ker tudi glavni igralci niso igrali, ampak govorimo nasploh o zadnji seriji tistih zadnjih približno 20 srečanj, ko je Dallas gubil 3-4 srečanja, od tega Luke ni bilo na dveh oziroma treh. Tako da ja, ne rečem, tudi na drugi strani LA Clippersi z vsem dolžnim spoštovanjem imajo za sabo zelo, zelo lepo serijo, prigarali so tole četrto pozicijo, vemo, da je bilo nekaj časa celo opcija, da bi se Dallas dokopal do tega četrtega mesta, ki v tem primeru prinaša prednost domačega terena v končnici. No, to Dallasu tako daleč ni uspelo, Clippersi so na drugi strani zadržali tole prednost, tako da tukaj moramo pokazati določeno mero spoštovanja do tega dosežka, vsekakor. Zdaj le tudi spodaj, ne samo na branilskih pozicijah, tudi na cenderskih pozicijah se bo bila bitka. Tamle je na cenderski poziciji Ivica Zubac zacementiran že nekaj časa. Je pa to igralec, na katerega preži Luka. Veliko krat smo že lahko v dvobojih med tema dvema nasprotnikoma videli, da je Luka prav želel pick and roll igro, v katerih se prevzema in se povleče centra nekoliko na vrh, nad raketo, se pravi do trojke, kjer je praviloma Zubac prevzel Luko v veliki, veliki večini neuspešno. Samo se spomnimo enega izmed srečanj, ko je Luka v prvi četrtini dosegal 7 trojk, 4 ali 5 preko Zubca. Če ne gre v trojke, gre v prodoru, pa tudi tole se mi zdi skoraj neumno omenjati, ker poznate Luko, poznate njegovo igro in kako izkorišča tole prednost, ko se prevzema. Tako da zagotovo se lahko trdim, da neke obrambe, ko pride Zubac do Luke, leta oziroma samo moštvo kot celota še ni odkrilo. Spet, pa da ne govorim samo o Luki, tukaj še imamo Kyrie, ki lahko dobi žogo navzven, ali obratno, če gre Kyrie v prodor, ki pa je neverjetno uspešen seveda. Pa da se tukaj zaustavim, nekje sem zasledil podatek, pa dajte me popraviti, če tole ni pravilno, a pa vseeno, a je Luka 83% letos, ko gre v prodor, a je to možno, da sem zaslil ta podatek. To se mi zdi skoraj neverjetno, ampak resnično mislim, da sem nekje tole prebral. Preverite, pa komentirajte. Hvala. O centrski liniji sem govoril, vse vemo. Mi imamo Gafforda. Zdaj le, kakšen je zadnji status Livelya, Derika Livelya, ki je bil poškodovan. Mislim, da je podobna težava kot pri Kavaju, otekanje kolena. Nazadnje je oddelal trening. Mislim, da v celoti, da je to pokomentiral Jason Kidd, potem so čakali, kako bo koleno po počitku čez noč odreagiralo. Evo, do tega podatka pa se nisem dokopal. Tudi tole, če imate vi morda, lahko spodaj pokomentirate. Ker Lively se je poznal na nekaterih tekmah, ko smo s težavo prišli do zmag, čeprav smo jih dosegli, zahvaljujoč odličnemu clutch time-u, katerega letos imajo pri Dallasu. Ampak se je poznal. Posebno se je to poznalo, ko se je Gafford
znašel v, v težavah z osebnimi napakami. Tega je bilo kar precej. Uskočiti je moral Kleber, ki ga sicer nimam za neko dodano vrednost moštvu, mnogi ga imajo radi zaradi svojega prispevka v obrambi, pa še vseeno se meni tale doprinos Kleberja obrambe do moštva Dallasa ne zdi tako velik, kot kaže njegova minutaža oziroma kot mu Jason Kidd zaupa. Ampak dobro, tole se pozabi. Kot se je pozabilo vodenje Jasona Kidda čez celotno sezono Dallasa zdaj le z zadnjimi zmagami. Jaz tega nisem pozabil, jaz še imam vedno svoje dokaj negativno mnenje o vodenju Dallasa strani Jasona Kidda, ampak tole smo zdaj nekoliko pometli pod preprogo z zadnjimi uspehi. Pa v redu, dokler ekipa zmaguje, ne iščem težav tam, kjer jih ni. Samo za intermezzo. Torej, Gafford, sodelovanje Gafford, Luka, Gafford, Kyrie in ostali. Ko dobi Gafford žogo okoli obroča, ma to je skoraj 100% met. Pa saj smo videli, da je tip dosegal kaj 32 zaporednih točk, oziroma ne točk, 32 zaporednih uspešnih metov, ko je dobil žogo okoli obroča. In potem naslednja serija, ko je potem zgrešil, ki je štela do 22, to govori, kako učinkovit je igralec. By the way, omenjalo se celo za sodelovanje s slovensko reprezentanco, ampak o tem malo kasneje. Glavnem, tukaj ne bi več izgubljal besed. Gafford je ena izmed najboljših potez front office-a, kar se tiče letošnje sezone. Vključno z PJ-em Washingtonom, ki se je v tistem tradu pridružil ekipo Dallasa, ki ima malenkost več defenzivnih vlog. Mi je pa všeč, da je celo izboljšal malo svoj met za tri točke, ki je tekom začetka njegove spremembe ekipe bil kar porazen. Se pravi, slabo je zadeval trojke, imel je ogromno prostih metov, ni jih zadeval. Ampak lejte, včasih kakšen igralec potrebuje nekaj časa, da ulovi ritem in tudi PJ Washington ga je. Veliko smo videli nekih odlomkov iz treningov, kjer PJ vadi mete za tri, vadi mete iz kota. Mislim in vidim, da se mu je to obrestovalo na nekih zadnjih tekmah. Mes je eno tekmo celo bil najboljši strelec, 32 točk ali koliko. In evo ga, trdo delo se vedno splača. Zdaj le mogoče še pogrešam, da se prvi peterki pridruži kdo od druge linije. Navadno tukaj vskoči Tim Hardaway Jr., ki ima zadnjih nekaj tekem kar globoko krizo. Mogoče je končnica kot nalaž čas, da tale, kot ga jaz včasih kličem, Indijanec, zaradi nekih hitrih impulzivnih potez, malo umiri in na parketu najde prave poteze, ki bodo koristile Dallasu. Vemo, da je on strelec, vemo, da je njegova prioriteta metanje iz odprtih pozicij. Časik me malo zmoti, da prehitro izgubi kakšno žogo ali se prehitro odloči za met, ampak hej, tudi on je človek, tudi on je igralec, tudi Luka ima svoje slabe trenutke, ne moramo ga vedno kritizirati, mislim s tem Hardawaya in ostalih, tudi drugi grešijo. Le tale serija nekih slabih tekem tima Hardawaya Juniora se mi v tem trenutku zdi malo pregloboka, govorimo o malo pregloboki krizi. Bomo videli za vnaprej, priložnosti bo še dovolj. Zdaj le, motivacija dobenemu NBA igralcu, ki pride v končnico, mislim, da ne bi smela biti vprašljiva, vendar le gre to za najvišji oder košarke, kar ga premore tale šport. Ampak, če še hočemo, če že želimo iskati dodatno motivacijo, jaz mislim, da sta ga Luka Dončić in Kyrie ravno dobila pred samo končnico. Dve dejstvi. Prvič, Luka je kandidat za MVP-a, ampak mislim, da čisto vsi, ki podrobneje spremljamo zadevo, verjamemo, da Luka ne bo dobil zelo zaslužene nagrade za MVP-a. Mislim, da si bi jo, če pa kdaj pa letos, absolutno zaslužil. O tem sem že govoril v preteklosti, zakaj ne? Zato, ker vse analize kažejo, da bo to pripadlo Nikoli Jokiću,
s čemer načeloma nimam takšne težave, če bi dobil Nikola Jokić, bi pa imel veliko težavo, če bi nagrado za najkoristnejši igralca dobil Shai Gilgeous-Alexander iz Oklahoma. Ne verjamem, da je bil bolj koristni igralec za svoje moštvo kot Luka, predvsem iz dejstva, da je imela Oklahoma najbolj zdravo ekipo v ligi, če se ne motim, med tem, ko je Dallas imel eno izmed najbolj poškodovanih. Da ne govorim o tem, da je Luka igral kar nekaj tekem na začetku sezone, pa zdaj proti koncu, precej poškodovan. Mantralo ga je marsikaj, tudi nekaj krvi je bilo, ampak Luka iz leta v leto, iz tekme v tekmo dokazuje, da še toliko ovir, kot mu nastavite, jih bo preskočil. Ni to težava. Kyrie druga zvezda je manjkal 20 tekem vsaj, če se ne motim. Kleber je bil odsoten, Green je bil odsoten in tako naprej in tako naprej. Menjave so se vmes dogajale. Medtem ko Shai je tole, so šli. Oni so mlada ekipa, mislim, da 23 cela nekaj poprečna starost prve peterke ali celo celega moštva. So osvojili na koncu prvo mesto, nekaj so kiksnili pri Denveru in Minnesota na koncu morda celo za nalašč, tega ne vemo. In ja, prvo mesto sicer OKC na koncu, ampak ne vem, če je Westbrook šesto mesto, Jokić peto mesto na zadnje, ko so osvojili MVP-je, zakaj ne bi mogel letos Luka s petim mestom dobiti MVP-ja? No, ampak saj vemo, o tem smo že govorili, Američani pa tako zapeljajo svojo zgodbo, da resnično ne vidim tukaj realnih možnosti za Luko. To je prva zadeva. Druga zadeva, Kyrie Irving. Prišel je ven seznam ekipe za olimpijske igre ameriške reprezentance, o kateri je Kyrie Irving odkrito govoril, da se vidi oziroma se želi še enkrat preizkusiti v dresu reprezentance in pomagati do naslova olimpijskih prvakov ameriške reprezentance. Zdaj le postava je znana, Kyrie se ni znašel na tem seznamu. Mislim, da je to dodatna motivacija za Kyrieja, da vsem analitikom in pa tistim, ki so zbirali moštvo za olimpijske igre za ameriško reprezentanco, dokaže, da so se tukaj zmotili, koga niso vrstili na seznam. Tako da tukaj zna Kyrie dodatno prinesti svojo motivacijo na parket, hkrati vemo, da je govoril na novinarskih konferencah, da ima neke print screene, ko so analitiki dali oceno D+, potezi moštva, da so dalo so priključili Kyrieja, kar je seveda ena izmed najnižjih ocen, druga najnižja, če se celo ne motim. Tako da ima on od zadaj neke faktorje, ki ga drivajo, ne, kot bi temu rekli Američani. Hkrati pa odkrito govori, da mu je zdaj le cilj, edini fokus, osvojitev naslova NBA prvaka. Ve, kako pride do tega, s Clevelandom je že bil deležen tega uspeha, takrat z Lebronom, tako da izkušen ima dovolj. Tako, ekipa okoli Dallasa je zdaj le sestavljena, ujeli so se že tem času, odkar so bile možne menjave. Sem pa zadnjič dobil zanimivo vprašanje. Tukaj merim na Nejca. Nejc, ti se boš prepoznal v tem. Dobil sem vprašanje, ki me je kar streslo, ker je bilo odlično vprašanje in ki si ga sam niti nisem zastavil, ampak se mi zdi izredno zanimivo. Kaj še Dallasu manjka do osvojitve naslova oziroma kateri igralec še Dallasu manjka? Jaz sem kar malo prebledel, ko sem dobil to vprašanje, ker mi je odlično in mi je dalo misliti debelo minuto. Kdo je še tisti faktor, ki mogoče manjka Luki, Kyrieju in ostalim, da bi vendarle vrnili naslov nazaj iz leta 2011 z Dirkom Nowitzkim, če se ne motim, da je bilo 2011 leta, da bi prišlo do pike na i. Zdaj le, v zadnjih dnevih je prišlo nekaj na ven, da naj bi se zanimalo pridale si za Kleja Thompsona, za katerim je katastrofalna play-in tekma, 0-10 je metal človek. Osto strelaj sicer, vemo kakšen je, o tem ne rajmo zgubljati besed, ampak tudi on, ne, je pokazal, da je iz krvi in mesa, ne. On ne bi mi bil zanimiv, zato ker je klasičen catch and shoot igralec, ne. Mislim, si lahko tudi sam svoj met priigra, ampak
Če pa njega najdeš odprtega, pa to bi moglo slončkova surlica, sam delat, sam cap, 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 ne. Tako da, ko imaš pa ti Kajrija, pa ko imaš Dončića, ki ti lahko pripravi ta met, da samo dobiš žogo, pa se iztegneš. Česar je Klay Thompson sposoben? Ja, valjda. Pa boste rekli, pa on je star, pa njegova košarkarska najboljša leta so že šla, pa, pa mogoče res, pa vsej ne rečem, da ne. Podpiši ga za veteranski minimum, kar seveda on ne bo htel, on hoče imeti max, ne. Pri Dallasu ga ne bo dobil, sigurno ne. Ampak, lejte, če letos daleč pride Dallas, ne. Če pridejo zelo daleč, pa tudi igralci gotovijo, da se z Luko Kyriem da igrati, pa da samega sebe vidijo v tistem kančku mozaika, ne, tistem kamenčku, ki še manjka, ne, kar po mojem mnenju Klay Thompson lahko je, pa da imaš ti samo čas tam v kotu, da sam čakaš na svojo šanso, ko zdaj PJ Washington ali pa Tim Hardaway Jr. recimo, pa ga samo pogledaš na koš, pa samo iztegneš roko, pam, caf, ne, pismo, jaz ne vidim boljšega igralca skoraj kot Klaya Thompsona. Imam še idejo, koga še, Bojan Bogdanović, ki je zdaj šel v New York, pa mogoče ne toliko on, kot pa kakšen Bogdan Bogdanović pri Atlanti, ki je zdaj ravno kar izpadla. Ha? Ne vem zdaj sicer, kako imajo oni pogodbe tam, ampak to so eni taki igralci, ki bih jaz osebno še dodal v mozaik Dallasa. Močni na trojki, ker... Ali pa recimo kakšnega obramnega igralca, recimo, ker sredi sezone je dala se dotikal totalnega dna, kar se obrambe tiče. Se spomnite tega? Tudi to smo imeli, ne? Tako da, tole je tisto na prvo žogo, kar sem razmišljal, vas pa povabim seveda v komentarje, da še mogoče vi pripomnite svoje. Koga vidite ob Luki Kyriju, Gaffordu, Washingtonu, tako naprej, Exumu, no, ki ima... Zadnji del sezone je odlično, ne. Ja, prej se nisem spomnil, Exum je bil poškodovan, ne. Ja, evo ga, da. Nič, dovolj mogoče za zdaj odalo, so gremo še malo konkurenco pogledat. Lakersi so padli na Nuggetse, potem ko so Pelikane premagali 4-0 za Nuggetse. To je moja napoved. Sunsi in Timberwolvesi, tu bo že taka prva res močna, ne. Tam imamo Durenta, Bukera, Bila, Nurkića, tam druge, ne, pa imamo Edwardsa, Gobera, kaj je zdaj z Katom, ne vem, ampak nema veze, glavnem, tale bo močna. Clippers Mavericks, nisem še dal napovedi, ne vem, razmišljam o 4-2 za Dallas, res, res razmišljam, dovolj, pun kufer imam teh Clippersov, Dallas pa po moje tudi, 4-2. OKC, ne, še čaka na zmagovalca med Kingsi in Pelikani, to snemam danes, ko se bo ta tekma zgodila. Po moje grejo tu Kingsi naprej, no. In pol OKC bo že imel težave, takoj. To je moja napoved. Ampak verjamem, da bo išli naprej. 4-2 ali pa 4-3 za OKC, ki pol pade na Dallas. Dallas bo tu šel naprej, to se tak ve. Pol pa imamo Timberwolvese proti Nuggetsom, bom temu rekel, pa valjda Nuggetsi naprej in imamo finale Nuggets Dallas. Ko bomo pa tak daleč, pa bomo se naprej pogovarjali, ok? Ok. Druga stran, 76ersi grejo na New York Knicks-e. Joj, jaz bi tu vse dal, da prijejo Knicks-i naprej, ker mi tale Embiid, ki je Nigerijec, pol je Francoz, da je pa celo Američan, gre... Pošteno naživ se. Nijam rad tega, res ne. 4-3 za Knicks-e. Bucks-i, Pacers-i. Pismo, tale bo tudi napeta. 4-3 za Bucks-e. Cavaliers, Magic. 4-2 za Cavaliers-e. Celtic-i pa čakajo na zmagovalca med. Kom? Bulls-i pa Hit-i. Čekaj, kako bom jaz zdaj tu prav, samo malo? Da se nisem jaz zdaj tukaj zaprkljal. Ne, vredo je, zato ker 76ersi so premagali Miami in grejo direkt naprej, imajo pa še zadnjo šanso, ja. Bulls pa Hiti, ja, itak, ker so Hawksi tam zmagali, ja, se pravi. Bulls grejo naprej, imajo Celtike, 4-0 za Celtike.
Pol imamo, se pravi, Celtic Cavaliers 4-1 za Celtike, na drugi strani imamo pa New York proti Bucksom. Bucksi 4-2 zmagajo in imamo finale Celtic Bucks, kot sem rekel, na drugi strani bomo debatirali, ko bomo tak daleč. Zdaj letos, ne vem, prvi favoriti so mi Celtiki za končni naslov, ampak jaz Nuggetsov ne bi nikoli odpisal. Je pa res, da še Nuggetsi še vedno se niso srečali z Mavericksi, ne, tak da. No, bomo. Na hitro še, za nazaj, Dallas igra prvo tekmo, kot sem na začetku menil, to nedeljo ob 9:30, super za Evropo. Naslednja tekma je malo slabša, mislim, da ob 4 zjutraj, pa potem še ena ob 2, 3:30, pa spet ob 9:30, če se ne motim. Tak da, vsaj dve tekmi tukaj od 4 bo za Evropejce nas super, tak da se bomo lahko komoto gledali, pa ne bo drugo jutro prevelike težave z ostajanjem. Tako da to je ok. Za konec, če da ne bom predolg, o Geffordu nekje, če ste kaj zasledili, se je omenilo, da bi ga letos priključili slovenski reprezentanci. Zdaj jaz mislim, da je bila to bolj muha enodnevnica, čeprav jaz bi bil takoj za to. Mike Tobi letos ni v neki formi, ah in oh, imam bolj slabo sezono v zvezdi Euroligi. Zdaj le tega Nebota iz Makabija se omenjalo, ne, ki je, koliko sem slišal, kar strašen center. Zdaj, to je tisti paradoks, ko jaz ne moram gledati Eurolige, ne? Ker pač nijam tega TV ponudnika, ta pravega, ne? Da se tak izrazim. Tak da mi je igra tega centra Makabija bolj slabo poznana, ampak kar preberem oziroma kaj slišim iz izjav, je to zver, ne? Zverina. Tak da tu mogoče me lahko vi kaj malo dopolnite, spodaj v komentarjih. Ne? Tak da koliko mi je znano, koliko sem seznanjen, se bolj pri košarkarski zvezi beri Saša Dončić bolj nagiba k temu, da bi tale Josh Nebo prišel kot menjava Tobijo letos. Ali bojo pa celo oba priključili pripravam, tale Jordan Morgan pa mislim, da je bolj bil za filanje treningov, no, takrat lani, ko je bilo, mislim, da ni neke resne zgodbe okoli njega se v bistvu v resnici nikoli ni šlo. Ne. Tak da ja. Ja nič, spoštovani spremljavci mojega kanala, kaj pa vi menite o času, ki se bliža, kako ga vi vidite, koliko pripisujete možnosti Dallasu, Luki za MVP-a, nasploh, kdo je vaš favorit, zdaj le je vaša šansa spodaj, da pokomentirate, še enkrat pa se vam zahvalim, če ste zdržali do konca in nasploh, da me spremljate, če ste pa tukaj novi, če imate radi podobne analize, a.k.a. podcaste, vabljeni, da se pridružite in da se naročite na moj kanal Greg's Court. Do naslednjič, lepo vas pozdravljam, se slišimo, ko bo kaj že malo bolj napetega v končnici, ko bo že kakšna zmaga dve Dallasa, ali pa že takoj, odvisno, kako bo zanimivo, ne? Bomo videli, bomo spremljali sproti. Lepo zdravljam!